Izraelska umetnica Rona Stern, rojena leta 1984, je končala svojo dvomesečno rezidenčno bivanje v kulturnem centru Tobačna, nič ničena. Izbrala jo je pa za rezidenčno umetnico, jo je izbral Izraelski center za digitalno umetnost Holon, s katerim sodelujemo zdaj že 7. leto. Rona Stern navdih za svoje postavitve išče v vsakdanjem življenju. Bodisi gre za, jo pritegnejo obcestni reklamni panoji ali pa podoben, ki jih najde na internetu, ali preprosto nekaj, kar jo pritegne na ulici. Njeno izhodišče je v prepričanju, da ni potrebno ustvarjati novih podob, ampak je dovolj, če uporabiš že nekaj, kar je bilo ustvarjeno. In s tem namenom ona te podobe, ki so že narejene, uporabi, jih predrugači, postavi v nov kontekst. Ob koncu svoje dvomesečne rezidence je pripravila z Galerijo kulturnega centra projekt, tridelni projekt, sestavljen iz videa, iz stenskih objektov in prostorske postavitve. Video prikazuje ulico v Tel Avivu, imenovano Salame. To je ena izmed najbolj zanemarjenih ulic, vodi do glavne avtobusne postaje, znana je pa po tem, da jo naseljujejo begunci. In to so begunci, ki čakajo, predvsem afriški begunci, ki čakajo na deportacijo v njihove države. Gre za statično kamero, ki jo postavi na ulico, vzdušje je temačno, ampak prvenstveno pa je, da je oko kamere usmerjeno v neko sliko, ki krasi trgovski center, imenovan Superchip, in prikazuje pa eno tako idilično, arkadijsko, utopično pokrajino, ki je pravzaprav popolnoma skregana s svojo okolico. Drugi del postavitve predstavlja prostorska postavitev, nekakšno tihožitje sestavljeno iz neonskih luči in pa keramičnih posod. Namreč njeno prepričanje je, da vsak nov politični sistem poskuša na novo prevesti zgodovino. In keramične posode, ki so eden izmed najbolj pogosto najdenih artefaktov, in pravzaprav so te keramične posode so replika najdenih keramičnih posod in so kot take idealne za transformacijo. Video in prostorska postavitev se dopolnjujeta namreč na to sliko, ki sem jo omenila, te idilične pokrajine, so naključne delujoče žarnice v takih plavih, rozastih tonih in to barvo potem uporabi tudi v postavitvi v neonskih lokih. Potem so pa stenski objekti. Stenski objekti so pa narejeni po konstrukcijskem modelu, v katerem se izmenjujejo razmerja med mrežnim nosilcem in pa liki vnešeni v to mrežo, na drugi strani pa razmerja med barvami, ki so pa zavezani pastelnim tonom. Tukaj bi omenila še, da mreža zanjo pomeni nekakšno računalniško matrico, virtualno polje, v katerem se lahko zgodi, v katerem lahko nastane karkoli. Liki so geometrijskih oblik, so nekako zavezani estetiki geometrijske abstrakcije.
Nanašajo se pa konkretno na jedilnice kibucev. Namreč v 70. letih preteklega stoletja so bile te jedilnice okrašene z reliefi, z geometrijskimi oblikami, ampak ker ni bilo finančnih sredstev, so njihovi ustvarjalci uporabili odpadne kose lesa pa kovine, ki so jih rabili pravzaprav za vzpostavitev teh kibuških ustrojev. S svojim delom poskuša Rona Štern opozarjati na prikrite interese, ki obstajajo v javni sferi. Pri tem pa posnema jezik, ki je soroden potrošniški politiki, torej preoblikovanje predmetov ali pa prikrivanje in zakrivanje materiala, iz katerega so ti narejeni. In na ta način ona ustvarja v bistvu take igrive postavitve, zelo dinamične, ki pa v sebi skrivajo neko nelagodje.